živijo. Brane. Vse bakle pogorele. Kdo je bil kolovodja? Tamle. Župan pozdravlje. Trikrat hurra za zavodnike. Hurra! Ja, po mojem morda je tam, ne? Lep dober večer, a se kaj sliši? Vse, bagli smo oddalj, ne? Torej, drage krajanke, dragi krajani, pa vsi tisti, ki niste krajani, pa ste občani, pa tudi, če niste občani, če živite v tej naši prelepi občini, pa če ste danes prišli sem, ste naši. Lep dober večer vsem skupaj. Tudi jaz vam najprej čestitam ob dnevu samostojnosti in enotnosti. Mogoče bomo čez 25 let, ko bomo praznovali 50 let, vedeli, kaj smo pred 50 leti napravili za to našo domovino. Drugače pa moram povedati samo še en stav. Časopis Finance je napravil raziskavo o kvaliteti življenja v občinah. V Sloveniji je 212 občin in občina Grosuplje se je uvrstila na šesto mesto. Ampak, hvala lepa, to je naš skupen dosežek, naš in vaš, ker pa jaz so delali tudi anketo in mi za to niti vedeli nismo. Ampak to je najlepši uvod v šestico, ki se začne naslednje leto. In ob tem vam jaz vsem skupaj želim v naslednjem letu veliko dobrega, veliko zdravja, sreče, osebnega miru, tudi uspeha v službi doma in pa ljubezni. Dajte, prosim, drugo leto si zastaviti en cilj, da pogledate svojega najbližjega in mu enkrat v naslednjem letu rečete ljubim te. Srečno! Pa da je so me enkrat! Evo, v cilju župana se podružujem tudi sam kot predsednik krajevne skupnosti. Bodimo ponosni Slovenci, bodimo ponosni občani občine Grosuplje, bodimo ponosni Šmarčani. In naslednje leto to pokažimo tudi tako, da ko bomo šli na ta pohod, bo visilo več slovenskih zastav. Srečno! Oh.
grešenje skrito vsemu Božje dite se rodi. Dite to rajsko lepo, jaz vizah na slami spisla. Angelov do njo poplanjava tiha noč, se pastiri prebudijo in prestrašijo nekoč. Glej, kako žari nebo, kaj pomeni neki čudo. Angel Božji jih naznani, da zveliča gojenje, krivcu jaslicah na slami je zabit pleničice. Dite to usmiljeno, je prišlo rešit svoje. Zemlji mir ljudim, oznanjuje poživljava, rajsko pitje vsem stvarim. Za angeli, za pojmo vsi, Bogu večna slava Glória.
Prišel je čas okrog Božiča. Prišel čas je okrog Božiča, bele na okrog gori. K dvorom bliža se lisica, v snegu zajče so stezi. Mrzla polja so gozdovi, mrak in mrak mraz v deželo gre. Snega polni so vrhovi, zvečer poti so težke. Mlin ne gre več za poredom, voda čezen manj šumi. Potok skriva se pogledom, curek skozen čist blešči. To so zimski časi, sever poti je zamel. Skozi okno zrem po vasi, skoro bi kosminke štel. Svet se mi je vas zaklel. Z žalosti je bledo nevesto, ah, živeti sem pričel. To je Muren, Aleksandar. Poletniki so pa bolj veseli. Čase pregledujemo, zase koledujemo in za lepo mlado leto preobračamo na vado. Nič od vas ne prosimo, mi darove nosimo. Med za smer in vrečo sreče, cici pa in za nami vrečo. Ne za hišo zidano, le za voljo zidano. Aj soboto zan možem, Krišno sopa kratrije. Aj soboto zan možem, Krišno sopa kratrije. Eden je črn je pa mlad, V sopa ta ni no zlad. Eden je črn je pa mlad, V sopa ta ni no zlad. Če pa sem kaj pridejo, Krišno dete vzamejo, glavco rajšte v izgubi, ko to dite proč pusti. Mi smo tej tri kralje dali, iz kregde že smo sem prišli, ti vaš prvni kabal kazal, in vaš prvni kabal kazal. Herodes je postal srbi, da se ma novi kralj rodi. Pustil se fante po mori, pustil se fante po mori. Dvanajsta vžen poški otrok, to je bila žalost inojo. To je bila žalost inojo. To je bila žalost inojo. Herodes se je veselil, pa vendar Jezusa ni dobil, pa vendar Jezusa ni dobil, pa vendar Jezusa ni dobil. Popoštanco pridejo, vino dol pokliknejo, in srca mu darujejo, roko mu košujejo. Hvala Bog, Gospod Bogu, sem se bal za ston tako. Hvala Bog, Gospod Bogu, sem se bal za ston tako. Mi smo prišli, pa pojdemo, zdravje noj srečo vam pošemo. Mi bi prilike zastoj, radi bi imeli en dober von. Liter vina pokuhanega, tanga kapuna pačanega. Mi smo tam dole zbarali,
da ste prašiče harali. Bude svinja bolj pa pes, nam se sliši ta vaša kres. Bude koza bolj pa po, nam se sliši ta vaša pro. Bona sem zrezu na ta više po, zrezu sem dol se ta dolše po. Letes nam in tak ne boš takem fauč, kam nam ne napolno naš fauč. Letes nam in tak ne boš takem fauč, kam nam ne napolno naš fauč.
Dobrodošli, pridite si še jasnice pogledat, podružimo se.